Podjetje Fero Črtalič je eno vodilnih v izdelavi strojev za obdelavo površin za najzahtevnejše izdelke v letalski in vesoljski industriji. Plod njihovega znanja je tudi najnovejša naprava, avtomatska oziroma robotska celica ASP 1200 Eco. Tale stroj za nami je namenjen za proces mikrokovanja podvozi letalski industriji, ki je posebej izpostavljen specifičnim tehničnim in pa varnostnim zahtevam v postopku pristajanja. Oprema, ki vidite za nami, je edinstvena v tem smislu, da smo uspeli integrirati v ta proces določene novosti, ki do danes niso bile v taki obliki integrirane v celoti. Ta naprava je bila dizajnirana za površinsko utrjevanje podvozi dveh letal, in to sta Airbus 320 in Boeing 737NG. Od začetne zamisli do končnega izdelka, ki je vreden več kot pol milijona evrov, je minilo 5 mesecev, zdaj pa izdelek čaka pot do končnega naročnika, to je največje letalske družbe iz Azije. Tudi ta stroj je v bistvu dokaz, da smo v svetovni špici teh rešitev in da lahko res te naše rešitve in aplikacije razvijamo za največje letalske družbe. Tudi gospodarski minister Zdravko Počivalšek ni skrival navdušenja nad videnim. Dejstvo pa je, da je to del slovenskega gospodarstva, ki je izvozno usmerjeno, in to je tisti del slovenskega gospodarstva, ki prodaja svoje znanje in pa inovativne rešitve, in verjamem, da imamo in bomo imeli vse več takih podjetij. Podjetje Fero Črtalič z več kot 50-letno tradicijo zdaj vodi že tretja generacija družine Črtalič, plod njihovega znanja pa je prisoten na vseh celinah. Tam, kjer sploh še avion pristane, je že kar veliko nekih uslug, ki smo jih mi tudi zato v tem času naredili. Smo pa na tem segmentu vedno bolj prisotni. Ekipo podjetja trenutno sestavlja okrog 40 redno zaposlenih, študentov in pogodbenih sodelavcev.